Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni v novi epizodi podcasta Žoga je okrogla. Veliko se je zgodilo, odkar smo bili nazadnje skupaj, še vedno pa sta dva slovenska kluba v evropskih kvalifikacijah. V prvem polčasu bomo govorili o Olimpiji, ki ima evropsko jesen že zagotovljeno, Celju, ki si jo lahko zagotovi, in ostalih evropskih tekmah. Slišali boste tudi zanimiv pogovor z nogometašem Celja Denisom Popovičem, v drugem polčasu pa se bomo posvetili državnemu prvenstvu. Gosta tokrat Boštjan Janežič. Živjo. In Marko Cirman. Dobar dan. Moje ime je Aljaž Golčar. Začnimo. Prvi polčas. Ta teden prinaša uvodne tekme zadnjega kroga kvalifikacij za preboj v skupinski del evropskih tekmovanj v Ligi prvakov. Ne bo slovenskega kluba, v idealnem scenariju pa bi imela Slovenija enega predstavnika v Ligi Evropa ter enega v konferenčni ligi. Pa začnimo z Olimpijo. Ljubljančani so imeli kot državni prvaki malce lažjo nalogo v lovu na evropsko jesen, potem ko so opravili z Valmiero in nato v dramatični končnici ugnali še Ludogorec, so v tretjem predkrogu Lige prvakov naleteli na prezahtevno oviro zvezdniški Galatasaraj. Boštjan, kaj si videl v Carigradu in v Stožicah? Ja, v Stožicah več igre Olimpije, pa višji poraz Ljubljančanov, v Carigradu pa potem boljši, ugodnejši rezultat, tudi Turki se niso prav gnali, in slabšo igro Olimpije brez poškodovanega Elšnika na sredini, hitro izgubljene žoge na pamet v napad. Dofo se je vrnil, ampak on je razdiralec, ne povezovalec ljubljanske igre, tako da je bil Galatasaraj, tudi v informativnih podajah sem tako poročal, razred ali dva boljši tekmec, pa morda je imel še za kakšen razred rezerve. Olimpijo v lovu na Ligo Evropa zdaj čaka Karabak. Azerbajdžanski prvak je zadnjih 9 sezon zapored igral v skupinskem delu evropskih tekmovanj, čeprav se zdi po Galatasaraju premagljiv tekmec, pa je vse prej kot lahek nasprotnik. Ja, Olimpija takrat še pod Mandaričem se Olimpija že srečala s predstavnikom azerbajdžanskega nogometa, z Gabalo, takrat, ko ni bila prvak v kvalifikacijah ali Evropske lige. Karabak je videti premagljiv, gledal sem tudi tekmo povratno na Finskem, Helsinki Karabak, ampak takrat z igralcem več je bilo njihovo delo povsem enostavno, bo pa zelo zahtevno potovanje v Baku, ampak v primerjavi z Galatasarajem bi bil lahko morda še pod Ludogorcem, kljub vsemu azerbajdžanski prvak Karabak. Ja, Karabak je pač tipičen predstavnik neke države, ki pred nekaj leti v nogometnem smislu še ni bila tako razvita, potem pa je z enormnimi vložki kar naenkrat postala resen igralec na nogometnem zemljevidu. Azersun Holding, ki je lastnik tega kluba v Azerbajdžanu, seveda je nekako poskrbel za injekcijo in pripeljal kar nekaj kakovostnih nogometašev. To so seveda nogometaši, podobno kot recimo manjšem obsegu, ampak vendarle neka primerjava je, recimo Šahter iz Donetska, ko pripelje neke neznane Brazilce, pa se potem tu uveljavijo. Karabak zna biti neka odskočna deska. Mislim, da Olimpija ima možnosti, ampak če se bo držala svojih principov, v Kidričevem se jih ni, predvsem v obrambnih nalogah ne, morala bo igrati. Karabak je absolutno bolj premagljiv, kot je bil premagljiv Galatasaraj, če tudi bi tega občutka se ne morem znebiti, v Stožicah Olimpija lahko izvlekla več proti Galatasaraju, ampak ja, vsaka šola nekaj stane in to so res dragocene evropske izkušnje za nogometaše Olimpije, kajti prenaivno so na trenutke delovali in to so seveda znali tako kakovostni nogometaši Galatasaraja izkoristiti. Absolutno vidi možnosti Olimpije, bo pa veliko, veliko odvisno že od prve tekme, potem pa seveda mora biti Olimpija tudi na povratni konkurenčna. In predvsem igrati, ne sme se bati igrati, ker ima kakovost. Ja, težko se znebimo občutka slovenski poročevalci, da ni bil upravičeno takrat razveljavljen gol, nedosojen gol Bristriča za 1-1 in tekma bi šla v drugo stran, ampak ravno omenjal sem, da je bilo čutiti, da ima še za razred rezerve pri plinu Galatasaraj.
Ja, Olimpija se bo v primeru uspeha, torej prebila v skupinski del Lige Evropa, v primeru poraza v skupinski del konferenčne lige. Je za slovenskega prvaka, pa tu ne govorim nujno o Olimpiji, kateregakoli slovenskega državnega prvaka, skupinski del konferenčne lige minimalen standard, ki ga mora doseči, ali je že takšen preboj, recimo, velik uspeh, ker v zadnjih letih tega ni bilo veliko? Ja, kar minimalno je sedaj v tem tretje kategorijnem tekmovanju. Olimpija ga je osvojila, Mura je v njem igrala, Mariborčani pa niso zaradi neučinkovitosti lansko poletje uspeli van, ampak to je tisto, kar bo še prihodnje leto naj bi bil magnet oziroma skoraj da nuja za slovenskega prvaka igranje v tej konferenčni ligi. Dve tekmi oziroma dva tekmeca med štirimi je potrebno premagati in Olimpije to uspelo v prvih dveh krogih, Muri v prvem in tretjem krogu, Mariborčani pa so zmagali samo ta prvi kvalifikacijski krog z edinimi goli lani proti Belorusom in potem klavrno končali evropsko sezono. Žal smo v takšnih nogometnih časih, da bo Liga prvakov postala dobesedno nedosegljiva za slovenske klube, ker so ostali naredili ogromen korak naprej. Slovenija pa jim ne bo mogla slovenski klubi počasi slediti. Zato je seveda tudi UEFA naredila to konferenčno ligo, da je oddala nekaj tako imenovanih drobtinic preostalim klubom, ki se želijo meriti v Evropi. Tako da ja, mislim, da bi to moral biti minimalni standard za slovenske klube igranje v konferenčni ligi, po drugi strani pa tudi ne smemo biti preveč lakomni. Zdaj smo se lahko prepričali, kako majhni in kako slabo organizirani smo, ko vemo, da imamo v celotni državi na voljo samo dva stadiona, ki sta primerna za igranje zadnjega kroga kvalifikacij za evropska tekmovanja oziroma za skupinski del evropskega tekmovanja, tako da tu se pa tudi treba vprašati, koliko si mi želimo tega, koliko bodo odgovorni naredili za to, da bi slovenski klubi vsako leto igrali v skupinskem delu katerega koli od tekmovanja pod okriljem UEFA. V zadnjih letih smo veliko krat govorili o tem, da je škoda, da slovenski klubi recimo še pred zaključkom evropskih kvalifikacij prodajo svoje zvezdnike, s tem mogoče si celo naredijo veliko tudi finančno škodo, zaradi tega, ker ne napredujejo v evropsko jesen in tako naprej. Olimpija pa to poletje ni takšen primer. Igralca, ki se jo povezuje z velikima prestopoma, recimo Timi Maks Selšnik, Matevž Vidovšek, sta oba še vedno člana državnih prvakov. Kje je razlog v tem, da je Olimpija resneje pristopila evropskemu izzivu ali v tem, da preprosto ni prišla prava ponudba? Oboje, eno in drugo. Že v drugem kvalifikacijskem krogu si Olimpija priigrala evropsko jesen, kar je prvič za ljubljansko moštvo in vsaka ponudba omenjenih igralcev ne zadovolji. Timi Maks Selšnik je imel nekaj ponudb, pa Rusija pa nekaj ne povsem konkretnih iz Italije pa Cipra, ampak tu bi rad živel jesen v Evropi. Kapetan Olimpije sicer še teden dni časa za morebitni kakšen prestop. Olimpija je tudi dvignila odškodnino za omenjena igralca. Vidovšek pa je bil pod drobnogledom še bolj na v teh kvalifikacijah. Igra vroče, hladno, do obranjene 11 metrov, ker slabo izbijanje žog in tudi športnega direktorja Gorana Boromiso ne zadovoljujejo ponudbe, ki priromajo na njihov naslov za Matevža Vidovška. Jaz mislim, da so tu glavni akterji igralci in njihovi agenti. Nekaj se moramo zavedati. Ko bo prišla prava ponudba na naslov Olimpije ali pa katerega koli drugega kluba, recimo Celja v letošnji sezoni, bo igralec odšel. Ne smemo se slepiti. Lep primer je Charlie Ikwemesi. Dobil je ponudbo Salernitane, najbrž mu je Salernitana rekla zdaj ali nikoli in moramo se postaviti v kožo igralca. Dobiš, na mizi imaš serije A, ti pa bi zdaj okleval ali oditi ali ne, ali bi počakal do konca kvalifikacij, ker kaj se lahko zgodi, Salernitana te kupiti pa se v zadnjem krogu kvalifikacij poškoduješ in potem se ti bo do milo rečeno zahvalili za to, ker si bil samo v igri oziroma za sodelovanje v tem prestopu.
Ikwemesija, recimo, moramo pa tudi razumeti po poletni sagi s francoskim Lavrom, ki, ko je prestop, padel v vodo, tako da je pravzaprav že komaj čakal. Ja, hočem povedati, če potegnem nek zaključek, da ko bo prišla prava ponudba za klub in za igralca, bo ne glede na fazo tekmovanja igralec zapustil klub, ker seveda vsi hočejo stopnico naprej, ko so v lanski sezoni v navednicah obrnili igrico v domačem prvenstvu. Popolnoma se strinjam, ampak celjski in Olimpijin primer sta različna. Olimpija že ima zagotovljeno evropsko jesen, zato tudi pričakuje višje ponudbe. Jasno pa, da tako kot pravi Marko, menedžer, klub, igralec, to so tisti dogovori, ampak če bi Olimpija še visela, bi kakšen igralec, pa tudi če govori o katerem drugem igralcu, že zapustil Olimpijo. Ja, Marko nas je že popeljal proti Celju, Celjani navdušujejo že celo poletje, potem ko so prišli do minimalne zmage doma, so v gosteh, čeprav na Mačarskem in ne v Belorusiji, nemanj grodno deklasirali s 4-1. Marko, ti si bil na tekmi, razlika je bila enormna. Ja, če so se nogometaši enega in drugega kluba v Stožicah na prvi tekmi še nekako tipali, niso vedeli, kaj pričakovati in so bili Belorusi izjemno agresivni, izjemno fajterski, pretepaški, skratka, res so dobro sekali celjsko igro, potem so se pa v enem tednu Celjani na to privadili oziroma se dobro pripravili na to in absolutno tako imenovani Riera Bol je nekako izstopa v najboljšem možnem pogledu. Celjani so dobesedno skrili žogo beloruskemu klubu. Na koncu so bili Belorusi pošteno otrujeni, ker so morali veliko teči brez žoge in to je bila seveda voda na mlin celjskim nogometašem, ki so tako ali tako takšni že po samem profilu, da radi držijo žogo v svoji posesti in se manj utrujajo, da bolj utrujajo s tem držanjem žoge svoje posesti tekmeca, tako da zmaga ni bila vprašljiva, strupena tranzicija Celja, neverjetno iskanje globine, neverjetna direktnost v napadih, podvzeti žogi v nekaj sekundah, takoj globinska podaja do hitrih krilnih nogometašev. To je nogomet, ki vabi na tribune, to je nogomet, ki je primerljiv z evropskim. Zadnji nasprotnik Celja v evropskih kvalifikacijah bo Maccabi Tel Aviv, 23-kratni izraelski prvak, ki se v zadnjih letih sicer ne bori za ligo prvakov, ima pa za sabo ogromno evropskih tekem. V začetku leta 2022 je zaigral celo v izločilnih bojih konferenčne lige. V zadnjih letih je stalnica v skupinskem delu evropskih tekmovanj, težka naloga za Celje. Ja, težka naloga, predvsem z vidika okolja, v katerem bodo Celjani igrali, namreč moramo vedeti, da bo v Izraelu zelo vroče, da bo v Tel Avivu 30.000 gledalcev na Bloomfield stadionu in to je res vročina na kvadrat, bi lahko rekel, v vremenskem in v smislu vzdušja. Nekaj morda je lahko prednosti Celjano tudi to, ker imajo več tekem v svojih nogah, predvsem pa moramo nekaj vedeti. Celjani ne grejo v Tel Aviv igrati na rezultat, Celjani gredo v Tel Aviv na zmago. Pod Albertom Riero je vsaka tekma Celja takšna, da gredo na zmago in prepričan sem, da bo tudi Celje enako vreden, če ne boljši tekmec v smislu držanja žoge v svoji posesti proti Maccabiju, ki pa tudi ni takšen bau-bau, imajo enega talismana, to je 36-letni Eran Zahavi, prek katerega praktično gre vsaka akcija Maccabija, sicer pa ob njem ni nekih zvezdnikov, še pred nekaj sezonami je imel Maccabi precej boljšo zasedbo takole na papirju, dejal sem, nimajo še začetka prvenstva oziroma niso še v polnem pogonu nekaj kvalifikacijskih tekem, to pa je tudi vse, ampak vem, kaj bo rekel Albert Riera na prvi tiskovni konferenci pred tekmo oziroma dan pred tekmo, da si želi, da Celjani ostanejo živi, torej da pridejo na povratno tekmo Stožice z aktivnim rezultatom in prepričan sem, da bo Riera dobro analiziral Maccabi. Ne nazadnje bo to zanimiv trenerski dvoboj. Trener Maccabija je vsem dobro poznani Robbie Keane, ki je nekoč nekdaj bil tudi soigralec Alberta Riere pri Liverpoolu v sezoni 2008-2009. Seveda je Robbie Keane predvsej bolj znan kot nogometaš Tottenhama, ampak zanimivo bo, no, klasična postavitev 4-3-3, nič ne menja, Robbie Keane se bo Riera prilagodil njemu oziroma bo
dobro analiziral in potem na podlagi teh analiz postavil taktične zamisli za igranje v Izraelu. Ja, pomembno bo, ker bodo imeli Celjani povratno tekmo doma. Tam se bi, in ker Makabi, oziroma to bi lahko bil celjski plus, in ker Makabi ni ogret, kot pravi Marko, in ne najbolje formiran vsako dosedanjo sezono, je več investiral v moštvo kot doslej, ampak bo pa res ne samo vročina v Izraelu, tekmec Celjanov, ampak tudi vse tiste zagonetke in ostale stvari, ko bodo Celjani prišli na stadion, pa bo stadion zaklenjen, pa bo potem uradni trening malce kasneje, pa prelaganje novinarskih konferenc in vse te drobtinice, ki sem jih v Izraelu ob gostovanju Maribora tudi že doživel. In nešteto kontrol, to boš najbrž tudi ti, Boštjan, lahko potrdil. Izraelci so zelo nezaupljiv narod. Bil sem pred 6 leti na atletskem pokalu, drugoligaškem ekipnem pokalu, slovensko reprezentanco tam, in vem, da smo leteli recimo z Dunaja in sem imel pred tem, oziroma vsak potnik je imel pred tem, tudi športniki, dobro uro dolg intervju z uslužbenci letalske družbe. Še ena zanimivost, da se bodo Celjani izognili temu, pa naj bi celo morali nekaj doplačati, da bodo lahko šli mimo teh kontrol, da seveda ne bodo izgubljali 3-4 ure ali celo več časa na letališču, da bodo lahko nemoteno zapustili letališko stavbo. Ja, potrpežljivost bo lepa čednost in potem, kot ste že slišali, živ rezultat oziroma aktiven rezultat za povratno tekmo v Celju. Pa še eni tematiki se bomo posvetili pri Olimpiji. Smo že govorili o morebitnih prestopih. Marko, omenil si prej, Iko Emesi za približno 2 milijona evrov je odšel v serije AS Salernitano. Govoril si o prestopih z Albertom Riero, se je že formirala tista skupina dobrih 20 igralcev. Se obeta še kakšen odhod, mogoče tudi prihod? Ja, prišel je Prucov iz Crvene zvezde, izposojen nogometaš, pokazal je v Domžalah nekaj kakovosti, nekaj predrznosti, nizko težišče pri driblingu, tako nekakšen prodoren nogometaš, toda Riera mi je takoj po tekmi dejal, da je še daleč od svojega potencijala. Ves čas skozi te besede, ki verjamem, da jih tudi igralci potem prebirajo in poslušajo, gledajo, karkoli že, motivira na ta način. Nihče še ni po trenerju Alberto Rieri dosegel tistega svojega maksimalnega potencijala. Okrepitve za zdaj ni ničesar resnega na vidiku. Je pa tako, da je Albert Riera dejal, da vprašal sem ga ravno o tem po tekmi v Domžalah, če že kaj razmišlja o menjavi za Charlija Iko Emesija, pa dejal, da si želi samo približno tako kakovostnega nogometaša, če že bo prišlo do prestopa. Nikakor pa si ne želi pripeljati nogometaša samo za to, za številko. Rekel je na koncu, on zahteva kakovost in ne številko, torej kvaliteto in ne kvantitete, tako da našel je tudi nekaj močnih orožij znotraj svoje ekipe, nekatere igralce je pošteno zbudil, recimo Bobičanec, Vlečnikon, tudi Bajde igra precej bolje, kot je igral že v preteklosti v Celju, Žiljan Lami, neznanka, ki je prišla iz v tem prestopnem roku iz neznanega kluba, pravzaprav je odigral zelo dobro tekmo na Madžarskem, tako da Riera ne bo hitel, je pa bil kar milo rečeno presenečen potem, ko so Celjani že skoraj da sedli na avtobus za Džer, pa so izvedeli, da Charlie Kuemesi, ki je bil na seznamu potnikov, ne bo z njimi potoval. Ampak tako je, nogomet je biznis in na to verjamem, da je Albert Riera tudi že dobro navajen še iz igralskih časov. Ja, Majorčan je pokazal tudi na prvoligaški tekmi, da lahko igra tudi brez klasičnega napadalca, da je igral štirimi vezisti, ki znajo organizirati igro, da lahko igrajo na bočnem položaju, tudi branilci pa enako tako v defenzivnem delu zvezne vrste. Pri Olimpiji se še ni predstavil Diogo Pinto, eden izmed novih Portugalcev v ljubljanskem moštvu, tako da tudi pri Olimpiji še nekaj kadrujejo, želijo si jasno boljšega napadalca, tako bi rad igral Enriquez, kot so napadalci pri Olimpiji, predvsem tako Bristrič kot Nukić. Prebudil se je Pedro Lucas, če bo igral tudi svojo višino, kakšno pomembno vlogo in seveda korpulentnostjo v evropskih tekmovanjih.
Albert Riera pa je na drugi strani taktični inovator, tudi kar zadeva neke pozicijske igre oziroma položaje nogometašev. Dejal mi je, da zahteva, da vsak izmed njegovih nogometašev zaigra na najmanj oziroma zna igrati na najmanj treh pozicijah. Dejal je David Zec, lep primer, ves čas celotno kariero praktično prikovan na položaj zadnjega nogometaša oziroma obramnega nogometaša, zakaj ne bi on igral desnega bočnega. In potem, ko mi je to povedal, se spomnim, da čez tri dni mislim, da ja, je v Gimarajšu David Zec bil desni bočni branilec. Tudi Mark Zabukonik, recimo v Domžalah, je začel na zadnjem zveznem nogometašu, tekmo pa končal na osrednjem branilcu. Ves čas išče neko širino pri svojih nogometaših, da se ne držijo razen pač vratarja teh svojih pozicij, ki so bili navajeni igrati in tudi tako na nek način nogometno izobražuje svojo ekipo. Med tistimi, na katere računa in se lahko na nje zanese, pa je tudi izkušeni Denis Popovič. Marko, ti si se pogovarjal z njim o njegovi karieri, Celju in delom pod taktirko Alberta Riere. Prisluhnimo. Denis Popovič, kako lepo je biti v zadnjih dneh nogometaš Celja? Prvo, lepo zdrav. Vedno lepo biti igralec Celja. Ni važno, da je to trenutna situacija, ali je to 5 let nazaj ali pa 20 let nazaj. Vsaj men, ker sem otrok Celja, sem tu odrastel, to je moj klub, moje mesto. V zadnjem času imamo pa dobre rezultate, tako da je še to kvečemo dodatni plus. Dobri rezultati povezani samo zmenjavo trenerja ali je v ozadju še kaj drugega? Pa jaz sem skozi govoril. Nam je najbolj pomembno zdaj letos, da je okost ekipe ostalo. Fantje smo zdaj eno leto dlje skupaj, se poznamo, zavedamo se, da imamo kvaliteto. S prihodom novega trenerja smo dolo pa nove zamisli, nek nov zagon, nov veter. In zaenkrat gre vse to v dobro smer in upam, da bomo tak nadaljevali. Kako drugače je pod Albertom Riero? Kakšni so recimo, če greva čisto k osnovom, treningi pod taktirko španskega stratega? Ja, trener Riero je perfekcionist. On vsak detalj hoče, da je do konca, da rečemo tako, zbrušen. Hoče, da je to točno tako, kot si on zamislil. Že vidite po njegovih izjavah, da hoče enega dne, da živi to, da bo 90 minut sedel na klopi in bo uživo v naši tekmi. Kar se tiče same treningo, meni osebno so všeč, verjamem, da tudi ostalim fantom, ker je delo 90% žogo, delamo na tej posesti žoge, hočemo imeti čim več žogo v svojih nogah in zaenkrat nam to uspeva. Velikokrat je dejal po tekmah, da ste sicer igrali dobro, ampak da jih boste slišali v garderobi. Ali kdaj sploh v navednicah zaropota? Pa ni zdaj, da zaropota, da zdaj dviguje neki glas. Jaz vedno rečem, je bolj šmeker, po domače povedano. Pove, kar ni bilo dober, kako sem rekel, hoče vsak detalj, da je tako, kako je on zamislil, hoče nas pripeljati do popolnosti. Zato tudi, če zmagamo, ni to garancija, da bom zadovoljen. Kam bi vi v vaši bogati karieri umestili Alberta Riera? Pa, jaz bi zaenkrat lahko rekel, da to, kar sem zdaj videl, da je mogoče ta neka številka ena. Ker imel sem trenerje, eni so dobri motivatorji, dobri tudi trenerji, pa mogoče kaj falil. Pri njemu je pa res ono, do zadnjega detalja. Mogoče včasih to, po domače povem, glava boli, ampak vemo, da je to za nas dobro, ne. Tako da, lahko rečem, ajde, top 3 trenerje trenutno v moji karieri, ampak je pa številka ena potem, da pa res vsak detalj, dobesedno, ne vem, od izvajanja avta do kota, do pozicije na terenu, levo, desno, meter, moraš stati. To je to, ko hoče iti do iskrajnosti v skrajnost, ampak v pozitivnem smislu. Gostovanje v Gimarajšu, ali vas je res prepričal, da lahko premagate, ali ste sami verili tudi v to, bi recimo pod kakšnim drugim strokovnjakom znali verjeti v to, v kar je verjel Albert Riera? Prvi njegov odgovor na tiskovni konferenci pretekmo, sem smo prišli po zmago, torej samozavestna drža,
je to, kar je nalezljivo v garderobi? Pa se, če se spomnim, si bil tudi na konferenci, ko sem jaz tudi izjavil, da sem prišel sem zmagati. Enostavno, trener je tak, on verjame, da lahko vsakoga zmagamo. Tudi se spomnim situacije, na dan tekme sem tam v lobiju sedel, pa prišel do mene, me vprašal, kaka ekipa, kako se počutijo. So neko dobro, vsi neko pozitivno čakajo to tekmo. Je rekel, veš kao, čutiš v zraku, veš to pozitivno energijo, zmagali bomo. Tada res, on, od njega se to v bistvu vse začelo. On je verjel, to prenesel na nas in vse je lažje, če trener verjame. Ne. Zdaj, kak bi bilo pa pred drugmo trenerjo, to ne bomo nikoli zvedlo. Ne. Verjamete, da lahko cel je prvak? To pa verjamem. Zakaj? Zato enostavno, ker to, kar delamo dobro, verjamemo v ta projekt, v to delo, imamo dobro ekipo, dobro atmosfero, atmosfera ti diktira tudi samo razpoloženje na igrišču. Zdaj pa sam še vprašanje časa, da se bomo dokončno ujeli, v bistvu da bomo to vse sprejeli, kar ten od nas zahteva in pokazali to na terenu. Dovolj bo še časa seveda o prvenstvu. Prvenstvo je, kot radi rečemo, tudi maraton, ampak najprej je seveda Evropa in Makabi iz Tel Aviva. Koliko ste se že pogovarjali o Makabiju in kaj ste izvedeli o tej ekipi? Tisti, ko spremamo ta nogomet, vemo, da je dobra ekipa, imajo odlične navijače, vroča atmosfera. Jaz osebno sem 2 let nazaj tam igral isto playoff proti Hapoel Berševi in sem se sam prepričal, da imajo odlično atmosfero in da bo težko gostovanje, ampak spet, kako trener sam skozi govori, gremo tam, da odigrati tak, da bomo živi za povratno tekmo. Omenili ste analizo, če nam lahko pustite vsaj delček oziroma spustite vsaj delček v to sobo, kjer poteka ta analiza, kako je pravzaprav vse skupaj videti. Je to prižgan televizor in razlaganje trenerja, njegovih pomočnikov, kako je vse skupaj videti? Ne, enostavno, zdaj na začetku smo mogoče malo daljše, kar je tudi trener sam rekel, da se še bolj spoznamo, ampak enostavno, prvo pogovor, kako se počutimo, po vsakem treningu tekmi vpraša počutje, zdravje, kar je na koncu koncu najbolj pomembno. Po pa gre postavitev, kak bi naj stali, prilagajamo se glede na nasprotnika, po pa na projektoru pogledamo še te neke prekinitve nasprotnika, kje so njihovi minusi v igri, kje so plusi in enostavno to je neka ta normalna smer analize. Denis Popovič, pred več kot 10 letom ste debitirali v članskem moštvu nogometnega kluba Celje. Ko boste zdaj potegnili črto pod kariero, pa ne da vas pošiljam v pokoj ali karkoli drugega, ste zadovoljni? Pa sem. Ne morem, na to, če se vrnemo nazaj 25 let, 26, ko sem začel, da mi je nekdo rekel, da bom imel tako kariero, bi takoj podpisal, ne. Lahko bi bilo boljš, lahko bi bilo pa tudi slabše. Enostavno sem zadovoljen, delam to, kar imam rad. Videl sem različne države, spoznal različne kulture. Živel sem od nogometa, zaslužil nekaj denarja, tada ni mi lih, da bom v prihodnosti skrbel za kak pa kaj, ne. Tada nogomet mi je ogromno dal. Mislim, da sem jaz tudi najlepša leta dal nogometa, ampak verjamem, da še par let je pred mano. Nekje se je začelo vse skupaj v Celju in zdaj verjamem, da se tudi vse skupaj končalo v Celju. Ampak vi ste prišli tudi na vrata oziroma v reprezentanco po neki malce težji poti, po malce bolj po igranju v klubih, ki niso tako, recimo temu, v vrhu evropskega nogometa, odšli ste v Grčijo, pa potem kar nekaj časa preživeli tudi na Poljskem in se potem počasi uveljavili in prišli tudi na seznam selektorja Matjaža Keka. Kako trnova je bila ta pot iz Celja, recimo? Ja, iz Celja sem šel v bistvu prav v Koper. V Koperu sem delal sezono in pol
In pol, da sem nekje imel že to v glavi, da hočem se probati v tujini. Sem šel to v Grčijo, prva liga, nekaj novega za mene, močnejše prvenstvo, čisto drugačna kultura. Pol pa enostavno, da se je začelo to nekaj popotovanje čez mojo kariero, pol je nastopila ta Poljska. Ampak takrat, če, veš, to so te obdobje, ko sem hotel igrati. Recimo, jaz v tistih časih, da rečeš, smel dobro pogodbo v tem klubu. Ampak enostavno pol leta nisem nekaj prave predložnosti dobil, sem rekel, grem na Poljsko, pa sem naredil korak nazaj, šel v drugo ligo. V tej drugi ligi sem odigral dobro sezono, bil najboljši igralec lige, najboljši v enajsterici, asistent lige, ne vem kaj še vse. In pol se je pojavil velik klub, kot je Visla Krakov. Oni so v bistvu me kupili. Pol pa, ko priješ pa že enkrat na trani, bo tako velik klub, kot je Visla Krakov, pol je pa enostavno vse lažje. Po Visli je bila pa ta ponudba Rusije in enostavno tako se je pa začela. Pa v Rusiji, ko sem pa bil v Rusiji, je bila pa res močna liga. Mislim, še dan danes je, samo v mojih časih, je bila pa res močna. So si privošli, ne vem, Ivanovića iz Čezija, pa so Malkoma kupili za 50 milijonov. Luis Adriano je prišel iz Milana, ne vem, Hulk, Vitzel, da je zdaj ne naštevam, jih je bilo preveč. Liga je bila res močna, uspel sem se uveljaviti. Tam sem se v Rusiji zadržal slabe 4 lete in pol pa še ta Kitajska. Tam pa se, da se nalažamo, se ni šlo zaradi lige, ampak se je šlo zaradi, da se zasluži. In enostavno, malo še Cipe, sem se vrnil v Evropo. In tu sem jo srečal, da sem igral v Evropo. In na koncu sem se odločil, po ne vem koliko 9-10 letih, povratek v domači klub. In zdaj, če potegnem četo, sem vas sem zadovoljen. Če pustiva ob robu nogomet, kje vam je bilo glede samega življenja, bivanja, najlepše, v katerem kraju, v katerem klubu, ko ste takrat tam igrali? In zakaj? Jaz vedno rečem, nogometno meni bilo najlepše v Rusiji. Res, jaz bi vsakom igralcu priporočil v Rusijo. Še jaz sem bil tisti čas, ko je bilo svetovno prvenstvo, vse ekipe so zgradile novi štadion, atmosfera je vrhunska, imaš kaj videti, ogromna država, lepa država, ogromna mesta, štadioni polni, kvaliteta lige je zelo močna. Tisne čase, recimo, ko sem si igral, je bila Rusija, Ruska liga 16 najmočnejša na svetu. Najlepši, vse v celoti, bi pa mogoče rekel Poljska Krako, ker je tako turistično mesto, plus na Cipr. Cipr je pa več ono morje, imaš, ne vem, hišo z bazenom, 200 metrov svet plaže, 30 stopin čez, ne vem, 10 mesecev v letu in enostavno, ko je sonce, je že razpoloženje boljše, ne. Zdaj, izpostavil bi pa tudi Kitajsko, ne. Kitajska je pa ono, ne vem, kako bi ti to razložil, je pa, ne vem, 100 let pred nami, sam tam je pa vse, veš, ona tehnologija, vse neki, kot je nov let vsak dan, veš. Tada, bilo je, mislim, sem imel srečo, da sem v dobrih mestih živel, ne. Na Kitajskem pa ste tudi igrali skor z venečimi imeni in ste tudi v prostem času družili z njimi, ne? Če nam lahko izdate nekaj teh imen. Ja, res je. Tam sem postal dober prijatelj z Markom Arnautovićem, ki je zdaj ponovim igralec Intera. Pol je tu bil Duško Tošić. V bistvu na začetku smo se te Balkanci držali. Pol od teh veliki z venečimi imeni smo v bistvu vse spoznal. Oskarja, iz Čelzija, Hulka, Fellaini, Dembele. Z Dembeleom sem, ono, ko smo bili v Bablu, sem dobesedno vsak dan pil kavo, pa to. Najbolj tako od teh, da rečeš, tujcev, ne računam te Balkancov, sem bil pa dober s Fellainijem. Z njim se še tudi dan danes čujem, ne vsakodnevno, ampak ti pa enkrat na 2 meseca, kakšno sporočilo, pa kak lic. Pozitivno osebo maksimalno, veš, sploh ti ne dal tist, da je ta zvezdnik. Pa ne vem, Hamšik je še bil, Rondo, vse zvezd, da se ne morem se vse spomnati. Glavno je res Taliska, pa še tudi veliki treneri, Rafa Benitez, Canavaro, Slaven Bilić je bil isto, pa trenutni trener Hajduka, Leko. Bilo jih je res ogromno, tada je bila ena res dobra izkušnja, nekaj čist novega in lepi spomeni. Kakšno pa je navijaško vzdušje na Kitajskem?
ki sprejemajo Kitajci, oziroma bom rekel tako, so Kitajci zahtevni navijači, razumejo nogometno igro v smislu, kaj je dobro in kaj slabo, ali je njim vse tako ali tako dobro, samo da je šov. Točno to, kaj se je rekel, njim je vse, da je šov. Veš. Vsaka ekipa se lahko privošči 5 tujcev, 4 lahko jih dajo. In jaz sem bil ajde obdobje korone, pa ni bilo tukaj prisotni navijačev, ker je bilo nekaj omitev v lane. Ampak pol, veš, kasnej, pa predtem sem gledal, to je dobro sedno, ne vem, moj klub je imel stadion za 50.000 in zdaj, ne vem, pol štadiona je rdeč, pol je pa bel. In zdaj ti, ko napadaš v eno stran, vsi ploska. Ko oni napadajo, spet vsi ploska. Tada njim je to dobesedno šov. Kdorkoli je pa je tujc tam, ga imajo pa ne vem, za neko mega zvezda, veš. Jaz, ko sem prišel, jaz se sploh ne počutim kot zvezda, ampak to je bilo, veš, ono, dobesedno slikajte, snemajte, greš v trgovino, to je, ker folk stoji v kolonah. Zdaj, da ne bo folk narobe mislil, kolona, da jih je zdaj 300, ampak 20-30, veš, skozi je to neko snemanje, slikanje. Na letališče prinesel ti neke slike, me je zanosilo slike iz Celja, ko sem bil še otrok, veš, za podpisati, pa take fore. Ampak to je dobesedno na dnevni bazi vsa dana, ne. Tako da, ni pa zdaj ono, veš, da bi bili neki, ono, da se razume na fuzbal, dobesedno, ne, narediš nek dribling, pa cel stadion, wow, veš, to je pa naš čist normalno, ne. Tako da pravim ti, maja radi ta nogomet, pa zdaj, da se neki razume, ne, bolj prihaja zaradi samega šova. Denis Popovič, se spomnite klica selektorja, ko ste dobili v poklicu reprezentanca? Ni bil li zdaj osebni klic, ampak ja, bil poklicu reprezentanca, enkrat že prej me zdi, sem bil na širšem spisku, zdaj ne vem, ali bil gospod Katanec, ali gospod Kavčič je bil selektor, pa sem bil na širšem spisku. Po pa nisem note pršel, pa sem vedel, da nekje tam blizu sem, ampak spet kuk blizu pa nisem vedel. In pa smo igrali v Rusiji z UFO, UFI pa treba bil Bojan Jokić, ko bil kapitan reprezentance, pa Bizjak pa Vomberger. Smo z njimi igrali, zmagali, da se malo pohvalim, in skozi jim govorim, da me nikoli niso zmagal. In potek mi je prišel trener Benedečić, on je bil pomočnik Matjažu Keku in pokud sem ga bil na tribuni, smo se potek malo pogovarjali, pa je rekel, da so me spremljali, pa da je za tega prišel, da se pogovori z Jokićom, da mene vidi in da mu je to bilo osebno všeč, da pa je vse odvisno od selektorja. In pol v bistvu čez 10 dni sem dobil ta poklicu reprezentanco in pol se to začela ta neka moja pot. Res je, da sem igral sam 6 tekem in na koncu se je končala s tem rdečim kartonom. Čeprav dosti ljudi to ne ve, da potem je mene še selektor ene trikrat lico, sem bil podih na Kitajskem. Je bilo pa to pravilo v FIFA, da države, ki imajo obvezno karanteno, klubi ne rabijo spuščati svojih igralcev. In takrat sem imel, ne vem, jaz sem imel problem s Kitajske, Matavž z Emiratov in Berič pa Struna iz Amerike. Tada še v bistvu pol bi še bil parkrat zraven in verjetno bi igral, ker na vseh teh 6 tekmah, ko sem bil zraven, sem igral, ali sem začel ali pa prišel noter. Tada selektor mi je res verjel in devo mi je šanse, bilo mi je super, ampak na koncu se je razpletlo, kako se je razpletlo. Vsega lepega, enkrat konec, enkrat boste tudi seveda nehali igrati profesionalni nogomet. Kam vam misli uhajajo? Pa nima zdaj še tu daleč nekaj, mogoče nekaj, prej je bila neka želja, da bi bil mogoče nogometni agent, ker imam res ogromno kontaktov. Že zdaj sem še kot aktivni igralec pomagal dostim igralcem. Za en primer vam dam iz Olimpije, Daniel Miškić je prišel meni v Orenburg, pa sem ga lahko rečem jaz osebno pripelo, seveda svojim agentom, pa jaz sem ga priporočil. Tada s svojim agentom sem v bistvu že naredil par transferov v Rusijo, enega sem tudi odpelo svoj igralca sabo na Kitajsko, ampak to mi je bila neka prva želja. Zdaj, kako sem pa se nazaj domov vrnil, me pa neki vleče to delo športnega direktorja. Mislim, da bi tu ladal največ, ker kot trener se zaenkrat ne vidim. Ne vidim se pa iz tega razloga, ker bi imel želen isto kot nogometaš. Pomeni vsa ta odrekanja, na koncu, če si še uspešen, spet neka tujina, možeš potovati skozi. Se zasičiš malo tega?
Jaz osebno sem se, veš, ko sem, ne vem, igral v Grči, pa prvič ono, da reče, se je redno začel leteti z avionom, ti je bilo top. Pa priješ ono v Rusijo, pa skozi avioni, pa ti je prvo leto top. Zdaj osebno pa ne morem videti aviona. A na avion sam grem, ko grem nekaj na počitnice. Takle, da me pa prepričal, se mi pa res več ne da, veš. Se je zamenjal, včasih mi je bilo problem iti z busom nekam, veš, ko sem si navadil v Slovenske lige, bus tam, bus na drugo stran. Zdaj pa spet uživam ono, v busu, se ležeš, laganica, aviona pa več res ne morem. Toliko je bilo tega od Kitajske, Rusije, Grčije, Cipra, tada je bilo ogromno, ogromno aviona. Zdaj bo treba na avion še v Izrael, ne? To so sladke skrbi. Makabi je premagljiv, ste dejali, ne moreva pa mimo zelo pereče teme v zadnjem obdobju. To je derbi proti Olimpiji, ki je prestavljen, najprej je bila prestavljena lokacija, potem tudi ura, zdaj ne bi bilo uradno v nedeljo ob 17:30. Tako Joao Enriquez kot tudi Albert Riera, oba trenerja obeh rivalov, sta dejala, da bi tekma morala biti prestavljena. Kaj vi razmišljate o tem? No, gremo prvo na tole Evropo, ker ta tekma je bližje. Kar se tiče samega Makabija, sem rekel, odlična ekipa. Mislim, da celo največji klub tam, vsaj po navijačih, pa tem, kakor jaz vem, no. Mogoče v zadnjem obdobju niso najboljša ekipa v državi, pa še vedno je to Makabi Tel Aviva, ne. Prvo, kar nas čaka, je klima ta, ne. Jaz sem igral na Cipru, je dost podobna klima, vročina, ni važno, igraš ob 3 popodne, ali 10 zvečer, ti bo 30 stopin, ogromna vlažnost, atmosfera bo fajna, ampak meni osebno jaz rad igram take tekme. To me je naučila tujina, dobesedno navijači, ko si enkrat noter, vse okrog pozabiš, dajo ti neko dodatno energijo, veš, že te, ko misliš, da si mrtv, se nekje izlečeš tudi zadnji atom moči, pa ni važno, ali nasprotni navijači, pa domači, še vedno ta atmosfera tudi ti da dodatno energijo. Kar se tiče pa našega zdaj derbija, to z Olimpijo, jaz osebno tudi ne vidim zdaj, neke dobre strani, da igramo na Žaku. Prvo, to je derbi, najboljši trenutno ekip, da rečeš saj po trenutno prikazanem. Drugo, bi lahko saj malo napolnil na štadion, lahko bi pripravljali navijače na štadion, lahko bi pokazali dober nogomet, v zadnjem obdobju obe dve ekipi igramo dober in mislim, da bi to bil samo dodatni plus za slovenski nogomet. Zdaj pa, da ti igraš na drugem štadionu, ki ima, ne vem, kapaciteto 1000-1500 ljudi, mislim, da to ni dobra slika za slovenski nogomet. Ampak, kukaj sem govoril, to ni do mene, da se mene vpraša, jaz bi prestavo, ali pa bi, ne vem, najdel nek kompromis, da to tekmo recimo igramo v Celju, pa da sem zamenjam, a ne. Pa je to tudi ni možno, ne. A je to možno, Denis Popovič, gledal sem, pa sem se pripravljal na tale pogovor, da v svoji karieri niste osvojili niti ene večje lovorike? Ne, res je, nisem. In zdaj je verjetno urodno Celje ste prišli za to, da bi jo osvojili, to bi bila krona vaši karieri najbrž. Ja, to sem rekel, to je bilo nek, da rečeš ono, pred koncem karijere, zdaj da se ne lažemo, da realno govorimo, ostal mi je mogoče nekje 2-3 leti dobrega nogometa, za naše razmere, ker nočem se dati pa v situacijo, veš, da nekomu vzemam mesto, pa da vidim, da je res boljši od mene, razumeš. Tega si nočem zavljati, ker jaz tudi, ko sem bil mlad, pa ko sem videl nekatere starejše igravce, da so se po domače povedano že razpadal, ampak so vseeno vzemam mesto mladim in ni bilo lih vseeno, ne. Dokler sem pa tukaj, pa vidim, da še lahko delam razliko, da lahko še pomagam mladim, bom rad devolje igral. Ko bo prišel ta dan, pa da vidim, da več ne morem pomagati, ali pa da nije več te volje, bom pa prvi dvignal roko, pa bom rekel, hvala vam, dosti je bilo, vse najboljše vam želim, pa se vidimo. Tudi mi vam želimo vse najboljše, hvala, ker ste si v tem napornem ritmu vzeli čas za naš podcast Žoga je okrogla. Denis Popovič, čim več sreče v Izraelu, naj bo pod z letalom tokrat bolj vesela, kot bi bila sicer in seveda srečno v nadaljevanju prvenstva. Hvala vam. Marko, govorila sta o tematiki, ki se jih bomo še posvetili, torej o bližajoči se prvoligaški tekmi med Olimpijo in Celjem. Tekma dveh klubov, ki trenutno več pozornosti namenjata evropskim kvalifikacijam.
Ja, čeprav si oba kluba želita ravno zaradi evropskih kvalifikacij tekmo prestaviti, pa se to, kot kaže, ne bo zgodilo. Prisluhnimo najprej trenerjema, strateg Olimpije, Joao Enriquez. For everyone is better cancel, because it's good for Celje, it's good for Olimpija, it's good for the country. Tako za Celje kot Olimpijo bi bilo bolje, če bi bila tekma prestavljena. To bi bilo koristno tudi za slovenski nogomet v luči lova za izboljšanjem koeficienta. Odločitev je slaba za igralce in gledalce, ki si tekme ne bodo mogli ogledati v Stožicah. Na stadion Žak ne more priti 10.000 gledalcev. Če želi Slovenija v svet prodati sliko s tekme dveh najboljših moštev v državi, potem stadion Žak za takšen obračun res ni primeren. For outside, two of the best teams in the championship are playing, but it's not the stadium properly for that. Takole pa je o tekmi z Olimpijo v nedeljo razmišljal trener Celja Albert Riera. The clubs that are involved are Celje and Olimpija. Both agreed that for us the best is to cancel the game. Oba kluba, Celje in Olimpija, se strinjata, da bi bilo tekmo bolje prestaviti. Razlogov je več. Nogomet je zabava. Bolje je igrati pred veliko gledalci v Stožicah kot na drugem manjšem igrišču pred manj gledalci. Prav tako ne vem, zakaj se lahko spremeni prizorišče, ne pa datum tekme. Drugič, avgusta se mi zdi kriminalno igrati ob 3 popovdne, še posebej za klube, ki imajo dolga potovanja sredi tedna. Olimpija bo potovala v Azerbajdžan, mi v Izrael, več tednov je že tako napornih. To obenem ni zdravo za nogometaše. This is also for the part of healthy, also is not correct. Ja, ura, o kateri je govoril Albert Riera, se je vmes spremenila, namesto o 15. bo trenutnih informacijah, ko snemamo tale podcast, tekma ob 17.30 minut, niso pa spremenili datuma, še prej bi se posvetili prizorišču. Boštjan, zakaj Žak in ne Stožice? Ja, pojdimo po vrsti. Stožice gostijo v zadnjem času in so jih že, pa jih bodo še več, precej tekem, tudi Celjani bodo evropske tekme ob Olimpiji igrali v Stožicah, oziroma vsaj to tekmo proti Makabiju iz Tel Aviva, pa jim zaželimo srečo, pa tudi pripravljajo Stožice, ko je načeta travnata površina, tudi s kakšno poletno boleznijo, da je bojo reprezentanca igrala proti Severni Irski v Stožicah, zato so spremenili prizorišče na slab stadion, ampak gremo naprej. Celjani se še niso javili, da je Olimpija zavrnila, da bi bila ta tekma prve četrtine prvenstva v Celju, pa potem druge četrtine prvenstva medsebojna tekma v Stožicah. Nogometna zveza ima samo še 2 termina do konca zimskega oziroma jesenskega dela, do zimskega premora, in en krog zaradi vodne poplavne ujme je potrebno še prinesti noter in pravila bi bilo potrebno spremeniti. Imajo v nekaterih državah, da lahko evropski udeleženci prestavijo domačo tekmo s kakšnim džokerjem ali dvema, ampak do reči bi bilo potrebno še, kdo lahko uporabi džokerja, gostitelj oziroma mora ali gost. Tako da je škoda za nogomet, da se pravilno razumemo, ampak težava ni enoplastna. Najbolj elegantna možna rešitev je to, v bistvu je situacija takšna, da niti ne bi bilo treba prevelikih komplikacij, ker je pač usoda tako hotela, da ravno zdaj igrata med seboj še edina udeleženca v evropskem tekmovanju. Škoda, ker bo res tekma v bistveno drugačni kulisi, pa ne rečem to, kar je rekel Joao Enriquez, da bi bilo pa 10.000 gledalcev v Stožicah, ker jih ne bi bilo, ampak vseeno. Preveč odprt stadion je Žak, slabo igrišče, osko igrišče, obe zasedbi gojita, nogomet držane žoge v svoji posesti, ki ne pride do izraza na Žaku. Upam samo, da ne bo deževalo prej in v času tekme, kajti drenaža tam, kot smo se lahko to že nekajkrat prepričali, je obupna. Sicer pa mislim, da bi bila tudi rešitev, recimo, sej tudi Dinamo iz Zagreba v hrvaškem prvenstvu na začetku sezone bore malo igra v prvenstvu, pa potem vem, da tudi meseca marca ali pa pozneje potem oziroma prej februarja marca nekako nadomešča te tekme iz jesenskega dela. To bi moral biti skupen interes, to je krasna priložnost, da imaš
pred vrati, oziroma enen klub že uvrščen v evropsko tekmovanje, drugega pa pred vrati in ga pošleš na igrišče ob 17:30 popovdne v okolje, ki res ne pritiče obema največjima oziroma najboljšima v tem trenutku kluboma v državi. Prepričan sem, da tudi recimo to ni pošteno do Olimpije, ker Olimpija ima domače igrišče v Stožicah. Olimpija ne igra tekem na Žaku, vemo, kako se Olimpija počuti na Žaku iz lanske sezone, ko je Bravo delal ogromno težav Olimpiji. Poleg tega, ja, to je tako, kot da bi, ne vem, pa Celjane, če bi imeli domačo tekmo, pa preselili, mislim, da bi samo zamenili lokacijo, ne pa prestavili tekme. Tudi Mariborčani ne bi bili zadovoljni, če bi morali igrati na Ptuju, recimo. Ampak tako pa če, treba bo počakati. Jaz še vedno upam, zdaj ko snemamo tole žogo, da bo na koncu tedna zmagal razum, da bo da so to tekmo samo odložili na neko odlagališče, če želite, na, tako kot na desktopu pri računalniku, ko nekam ikono odložiš in jo potem pobereš nazaj, se boš potem pozneje z njo ukvarjal. Želim si, da bi bilo temu tako, da bo potem tekma odigrana. Mislim, da ni možnosti, da bi bila odigrana v Celju, da tu tudi pravila, če sem prav informiran, ne dovoljujejo, ampak to so stvari, ki jo bodo morali čim prej rešiti, sicer pa se bomo morali pač sprijazniti s skromnim okoljem dveh evropskih klubov. Tudi sam upam, da bodo, da bosta slovenska evropska predstavnika igrala ob drugem terminu, drugem datumu, da bo tekma spektakel, da jo bodo samo začasno odložili, preložili, sicer pa 8000 gledalcev, pustimo 10 ali pa 7 pa pol na Žaku, pa 2. Bo nogometna zveza refundirala Olimpiji razlike 5,5 tisoč vstopnic. Je tudi eden od segmentov in vsi klubi, če bi bila tekma prestavljena v spomlad, bi se morali pred sezono s tem strinjati. Tisti, ki se ne bi, bi govorili o neregularnosti prvenstva. Ja, pa še to, ne, ta tekma je tekma, po kateri bo Olimpija darovala znesek od prodanih vstopnic za odpravljanje posledic po vodni ujmi, tako da tudi to je moralno precej sporna poteza nogometne zveze Slovenije, tako se res ne postopa, bi lahko rekli, in ja, ker zanesljivo. Ja, to pa bi bilo več gledalcev kot na Žaku. Moramo vedeti, da tudi ura 17:30 je še precej vroče, ob 15:00, ne vem, komu je to sploh padlo na pamet, da bo človek pri 36 stopinjah sedel tudi, ne samo igralci, ne, sprašujem gledalci, tudi v ja. Gledalcih, ne, se to ni človeško, da sediš na soncu in gledaš tekmo. Vmes je pa še atletska steza in že tako ali tako nikakršno okolje. Skratka, ja, sem optimist, ampak zmanjkuje mi časa. Ja, upajmo, da se najde dobra rešitev in da lahko klub zbere veliko sredstev za tiste, ki potrebujejo pomoč. Za konec prvega polčasa še o Mariboru. Fenerbahče se je izkazal za premočnega tekmeca, ima zvezdniško ekipo, to je potrdil tudi v Ljudskem vrtu, čeprav tudi Maribor ni bil brez priložnosti. Maribor ni bil brez priložnosti, ampak zapravil tisto 11 metrov, ko so poskušali po 3-1 še Mariborčani priti malo zraven. Niso se Turki naprezali, tudi oni so začeli kasnej državno prvenstvo kot v Sloveniji, ampak s takšnimi zvezdniki po tisti razgrajaški prekinitvi tekme so potem dokazali Turki, kako se stvarem streže, dodali v peto prestavo, mislim, da je bila še sta še prosta in še v Ljudskem vrtu bili premagali Maribor, bili za razred boljši tekmec, podobno razmišljam kot pri Olimpiji. Maribor pa ni razigran in ima težave znotraj moštva, odšel je Vipotnik, preostali nogometaši pa ne sledijo stvarem, da bi bil malce ciničen za drugi polčas. Jakupovič je dovolj dober samo za slovensko ligo. Ja, še se bomo posvetili težavam Maribora, ko bomo govorili o državnem prvenstvu drugem polčasu, še prej pa bi vaju vprašal, kaj pravite o tisti prekinitvi zaradi nemirov na tribunah, kar neobičajna situacija.
Ja, zelo neobičajna situacija, kot je najbolj uradno prišlo do tega, da so Mariborčani ukradli zastavo Fenerbahčevim navijačem ali glavnim navijačem ali glavno zastavo, ampak navijači ne sedijo križem rok. Je bilo pa precej premešano po tribunah Ljudskega vrta, saj so navijači Fenerbahčeja iz okoliških držav kupovali vstopnice tudi na slovenskem internetu. Obstajajo nepisana pravila v nogometu in obstajajo nepisana pravila tudi med navijači. Navijaška skupina bo prebolela, če bo nasprotna navijaška skupina vrgla ognjemet oziroma detonacijo ali pa kakršenkoli drugi pirotehnični izdelek proti njim, ne bo pa prenesla oziroma prebolela dejstva, da si jim ukradel zastavo ali pa transparent. To je eden hujših prekrškov znotraj navijaške subkulture in to je velika bolečina in potem seveda to vse skupaj rodi maščevanje. Turki takšni, kot so že po naravi, pa sploh pa nogometni navijači, to je bila zelo drzna poteza, kdorkoli je to naredil v mariborskem sektorju in reakcija je bila povsem naravna turških navijačev. Ne rečem, da je bila pravilna, ampak tu seveda potem pravila odpovejo. Maribor je, oziroma navijači Maribora, tisti navijač ali nekaj tistih, ki je to naredilo, je prekršilo res eno tako nepisano pravilo, se pravi odtujitve transparenta ali pa zastave. To je res tisto, kar zareže nasprotnikovo navijaško skupino v srce. Toliko o evropskih nogometnih kvalifikacijah, nadaljujemo doma. Drugi polčas. V drugem polčasu se bomo posvetili pestremu prvoligaškemu dogajanju. Ostanimo kar pri Mariboru. Vijoličasti so bili na prvih treh tekmah sezone državnega prvenstva uspešni. Nekaj več težav so imeli na evropskih tekmah, a prav tako ugnali prva dva tekmeca pred že omenjenim evropskim slovesom. Proti, kot smo rekli, na papirju precej močnejšemu tekmecu. No, konec tedna pa so na to prvič v tej sezoni v prvi ligi Mariborčani ostali brez zmage proti Rogaški, so povedli z 2-0, na to pa v drugem polčasu prejeli dva zadetka in tekma se je končala z delitvijo točk ob izidu 2-2. Po tekmi je bil trener vijoličastih Damir Krznar zelo ostr. Dogodila se je ona najopasnija stvar, koja se jednom treneru može dogoditi, to je da ga momčad ne slijedi. Zgodila se je najnevarnejša stvar, ki se lahko pripeti trenerju, da ga igralci ne upoštevajo. Prvi polčas so upoštevali navodila, v drugem polčasu pa ne. To je za mene posreden napad na trenerski štab. Nevarno je, ko igralci ne upoštevajo navodil in ravnajo po svoje. Onda je to jako opasno. Kaj pravita? O besedah Damirja Krznarja, je bilo to opozorilo igralcem ali znak, da v mariborskem klubu ni vse tako, kot bi moralo biti? Jaz bi rekel, da je v spredju bolj to drugo. Ne samo igralcem, teh ima na voljo in v vidnem polju na treningih, na tekmah in ostalo, ampak da je nekaj razprti tudi v klubu. Ne ve se konkretno, kdo pije, kdo plača. Strokovni štab ne odloča vseh povsem avtonomno v vseh zadevah v klubu, niso zadovoljni s kadrovanjem, s kakovostjo moštva, potem pa, ko nogometaši dobivajo informacije še z druge strani kluba, z bolj tistega upravnega dela kluba, pa se lahko potem hitro obrnajo tudi proti trenerju, v tem primeru proti Krznarju, ki želi z njih izvabiti zadnje atome moči, ampak ker želi dodatno kadrovanje, pa so morda potem stopili na kakšno drugo stran in trenerju, da bi ga zamenjali, obrnili hrbet. Ne poznam pa notranjih stvari in vseh teh dimenzij v mariborskem klubu. Meni se zdi, da je prišlo po tej tekmi iz Rogaško do, če rečem temu, nekakšnega naravnega nesporazuma, pač je eskaliralo, čakalo se je na to, vedelo se je v mariborskem taboru, da nekaj ni v redu, tako ne v pisarnah, kot tudi ne v garderobi, in dokler so bili uspehi na domači sceni, dokler je bil Maribor 100-100 na lestvici, se je potem lahko to še nekako prikrivalo, pa nekako skrilo tudi po razumljivem izpadu proti Fenerbahčeju, ko pa ti odščipne dve točki, kljub
ki do tega trenutka ni dosegel niti enega zadetka, pa potem lahko eskalira. In mislim, da je prišlo do verižne reakcije. Zdi se, da igralci ne zaupajo in sledijo več Krznarju, kar je Krznar tudi nekako med vrsticami tudi povedal po tekmi v Krškem. Se pravi, igralci ne zaupajo in ne sledijo Krznarju. Krznar pa vse manj verjame športnemu direktorju Marku Šulerju, na katerega tudi skozi nekatere izjave ves čas pritiska, da naj že kaj naredi, kaj pripelje, kaj kakovostnega pripelje. Maribor igra tako kot še pred nekaj sezonami, kot so pred nekaj sezonami proti njemu igrala recimo slabša moštva. Preveč je pasivne igre, preveč nekega cincanja, premalo drznosti. Vse preveč je tudi podaje nazaj. To je neka modna muha v ljudskem vrtu oziroma pri Violi častih. Preveč je res teh podaj vratarju jugu in potem sem bil recimo na tekmi z Bravom tudi nekaj žvižgov strani domače publike, ampak je pa tudi res, da mora Maribor v prvi vrsti razčistiti pred svojim pragom. Še vedno je preveč obremenjevanja s sodniškimi odločitvami. Težko je namreč navijačem pa sprejeti dejstvo, da je Maribor precej slabši, kot je bil v zadnjih sezonah. Maribor ne bo zmagoval na nek renome, ki si ga je priigral v ne tako oddaljenih dobrih časih, ko je igral še v Ligi prvakov. Tako da, nima takšnih sredstev Maribor, kot jih imata Celje in Olimpija, to da, tudi igralci ne prihajajo več v klub na renome kluba, ampak prihajajo tam, kjer je seveda višja plača, kjer so boljši pogoji, kjer je boljša odskočna deska in v Mariboru je v tem trenutku slabša odskočna deska za igranje v boljšem klubu kot v Celju in Olimpiji. Ja, gonilo ni več Maribor, čeprav je med tremi kandidati za naslov slovenskega državnega prvaka, precej slabša igra kot Olimpije in Celja, potem pa je še Krznarju verjetno pri Krznarju sodu izbilo dno, očel je še Brnič, ni še dodatne prebojnosti po boku, ni organizacije, ni kakovosti, Lorber je eden tistih, ki se da dirigira na sredini igrišča, tako da preskakujejo iz dneva v dan v primari Borčanih, enkrat je tako, drug dan je tako in upadel je ta renome zagonilo slovenskega nogometa, vsaj za napadalno igro, kot jo menja Marko. Ja, ne glede na to, Maribor ima čisto pri vrhu lestvice 10 točk, prav tako 10 točk ima Celje, konec tedna je Celje z 2-1 zmagalo v Domžalah, spet neke pričakovane rotacije v ekipi, Marko, na kratko, kako je bilo? Pričakovano, zarotirano, Celjani so morda prvič v letošnji sezoni pa malce na koncu celo trpeli, ampak ne zaradi utrujenih nog, temveč zaradi nespoštovanja dogovora, tekme je bil zelo besen Albert Riera, ki je dejal, da tako zadnjih 10 minut Celje ne more igrati, ampak Riera je to povedal tudi zato, ker ve, da če bo Celje igralo tako v Evropi, bo v tistih 10 minutah prejelo 2 zadetka. To ni bila igra, pravilna pozicijska igra Celjanov, ki so v 80 minutah povsem nadigrali Domžalčane, mlade Domžalčane, ki so bili kar naivni, to je tudi treba reči, ampak ja, že je seveda Riera pogledoval proti Evropi in Riera zahteva od svojih nogometašev ta evropski nivo, proti kateremu bodo zdaj spet igrali Celjani tudi na domači sceni. To je tisto, kar njemu ni dovolj raven slovenskega nogometnega prvenstva. Po njegovih zamislih bo Celje gladko prvak, ampak on želi iz teh nogometašev izsiliti oziroma izcimiti nekaj, kar premorejo, pa do zdaj niso pokazali in premorejo zagotovo nekaj, kar bi lahko bilo dovolj za igranje na evropski ravni, bodi si v celskem ali pa v kakšnem drugem tujem klubu. Ja, čeprav se je Dušan Kosič z domžalskimi mladci še tako trudil in na koncu izgubil samo z 2-1, je bilo v zadnjih 9 minut, ko so domžalčani brez priložnosti tako rekoč malce pritisnili, malo nervoze, ampak razlika na igrišču je bila očitna. Celjani so dominirali in po dolgem času spet po 4 letih zmagali v Domžalah.
točko manj od Celja in Maribora, pa imata v državnem prvenstvu po štirih odigranih tekmah Olimpija in Koper. Ljubljančani so konec tedna vse prej kot lahko prišli do treh točk v Kidričevem, zmagali so spet proti štiri. Boštjan, nora tekma, kaj se je zgodilo, oziroma mogoče bolje rečeno, kaj je šlo narobe, da je padlo 9 golov? Ja, kaj se ni dogajalo, ni bilo ljubljanske čvrste obrambe, pa čeprav so v obrambi z izjemo Sualeja igrali vsi nogometaši, ki jih ima Enriquez med prvo enajsterico, tako Ratnik kot Muhamed Begović, pa Krefl na mesto Sualeja in Jorge Silva na desni strani, ampak manjkalo je čvrstost na sredini igrišča. Ni bilo Dofa, počival je za tekmo, Elšnik je igral šele v zadnji petini tekme in tu Olimpija tudi proti zagrizenim Pevnikovim Kidričanom ne more igrati kar tako. Vse skozi je zaostajala, trikrat so Kidričani vodili, tako da so porabili Ljubljančani za te tri točke iz Kidričevega, tam so tudi v preteklosti zelo težko igrali, tam ni vseh točk odnesel niti s Celjem Albert Riera, so se potem izželi, da so dosegli še zmagoviti gol z rotacijo Enriqueza in na površje je priplavala kakovost Olimpije za to zmago, ampak ne z igro, ko bi raztegnili tekmeca igrali na široko, zadrževali žogo, ampak so morali potem Ljubljančani igrati napadalno in na njihovo srečo se je prebudil tudi brazilski belopolti napadalec Pedro Lucas in v minuti in pol dosegal 2 gola. Še dve tekmi sta nam ostali, Koper je s 3-0 v gosteh premagal Bravo, Radomlje z 2-0 Mura. Mura in Bravo pa sta sezono začela precej slabše od pričakovanj. Ja, Bravo je še na začetku nekaj igral, potem s Koprom doživel velik fiasko, pri Muri pa je precej stvari nepoželjenih tirnicah predsednika Kuzmiča. Dejan Grabič in Denis Rajbar, športni direktor in preomenjeni nekdani trener Mure, se nista uspela dogovoriti pri kadrovanju. Grabič se je ukvarjal z menedžerskimi stvarmi, kar je delo športnega direktorja. Imel pa je jasno, kar je v naravnici že kar stalnica, hudo opozicijo tudi v strokovnem štabu v klubu in ne vem zakaj ni Grabič, ker je bilo nekaj premora tistega, ne vedoč, da bo ta premor zaradi poplav, zakaj so tako dolgo čakali za njegovo menjavo v Murski Soboti. Sodnikov dodatek. Za konec čisto na kratko o tematiki, ki smo se že posvetili v prvi epizodi te nove sezone podcasta Žoga je okrogla. Boštjan, takrat sta bila gosta s Sandijem in sem vaju vprašal, kdo je favorit, pa sta postavila čisto na vrh Olimpijo in Maribor in malo pod njiju Celje in Koper. Marko še ni sodeloval, najprej Boštjan, si še enakega mnenja? Ja, kot že danes slišano, sem spremenil Olimpija in Celje daleč pred Mariborom, ampak potem pa tudi kar precej za Mariborom Koper in Mura ter podobni nogometaši. Maribor. Nogometne ekipe. Marko, Celje na vrhu pri tebi? Ja, 22. avgusta vam lahko povem že končno lestvico. Celje prvo, Olimpija druga, Maribor na tretjem mestu. Četrti Koper, peti Aluminij, šesti pa pokalni zmagovalec, šesti Bravo, sedma Mura in tako naprej. Dvojna krona v Celje. Albert Riera spet z dvojno krono na poved. Marka Cirmana, Marko, zapisali bomo to in proti koncu sezone seveda pogledali, ampak ja, zdi se, da bi lahko kar zadev glede na videno doslej. Hvala vsem za pozornost, kmalu se spet slišimo, do takrat pa uživajte v nogometu.